Ponedeljek je dan za Reporter. Če ste ljubitelj športa in rekreacije, obiščite trgovino lopari.si v Trbovljah. To je trgovina za vse športne okuse. Prav lepo pozdravljeni v še drugem delu oddaje V zakulisju, v katerem gostimo Silvestra Šurla. Če smo v prvem delu oddaje govorili o njegovem knjižnem prvencu, ozadje reporterja in maga, pa bova tokrat malce več spregovorila o tvoji borbi z rakom. Ampak če se vrnemo malce nazaj, preden si ti sploh izvedel, da te gloda rak, čutil si, da se kakšno leto prej že, da se nekaj s tabo dogaja, ne? Ja, to so, človek misli, da se to tebi ne more zgoditi, ne. Ampak v Sloveniji, jaz sem bil šokiran, se to zgodi vsako leto 15,000 ljudem. Recimo, da bodo ljudje vedeli, kakšna je to količina ljudi, Murska Sobota ima tam 10-11 ljudi. Ja. Kar nekaj časa je trajalo, da so mi 2 leti nazaj diagnosticirali tale tumor. Te pa bolelo? Kar naenkrat me je začelo boleti v trebuhu. Trebuhu, želodec? Ja, mislil sem, da je želodec, pa ni bil želodec, očitno. Hodil sem z osebni zdravnici, ki sprva te zadeve ni imala preveč resno in rekla, pa saj ste še mlad, ste kaj jedel kakšno surovo zelenjavo, pa vas boli, Pa mi je predpisala eno nolpazo, in sem šel vesel domov, Sem mislil, da bo nehalo. In potem naslednji teden bolelo še naprej, bila je COVID situacija. Nisi tako lahko prišel do zdravnika, si se mogel napovedati, dobil termin, In si potem zgodba še enkrat ponovila, poslala mi je na gastroskopijo, sumila, da je nekaj želodcem narobe, ampak ni bilo, Si imel kaj težave, gastroskopija? Ja, to je grozna preiskava, Ampak potem se je pa to nadaljevalo, bolečine, vmes so minili 3 meseci, Na koncu sem pristal na urgenci, vendarle... To si sam poklical na urgenco? Zdravnica mi je dala napotnico, ker pač... To je bilo med vikendom? Ne, mislim, da je bil ponedeljek, In potem so me, hvala Bogu, tam začeli malo resno bolje imati, Tam je bila dežurna neka zdravnica iz gastroklinike, ki mi je poslala na slikanje na CT, Še prej sem bil na ultrazvoku trebuha, še 14 dni nazaj, ki ni nič pokazal, Zanimivo, Potem sem šel v Celje na CT, Trebušne votline? Trebušne in prstnega dela, In tam so pač našli tumor, ki si vraščal trebušno steno. So kar takoj povedali že tam? Čez kakšen dan sem dobil domov pisno in to si prebral in šok? Pa CD je zdraven, z slikami je seveda šok, Jaz sem že tisto jutro sem opazil neko rdečino na enem delu trebuha in sem vedel, da nekaj mora biti narobe, Nekaj sem že slutil, In seveda takoj, kaj češ narediti, ker pri raku je tako, vsak dan je zamujen dan, Poklical sem, oziroma sem šel na Onkološki inštitut, poklical sem zdravnika, ki sem ga poznal, Erika Breclja, Poznal sem ga že kot novinar 20 let, Še tistih časov maga, ko sem delal te korupcijske afere v zdravstvu, Borca za pravo naše zdravstvo, Tako je, in sva se takrat spoznala in v bistvu me je to najino znanstvo nekako rešilo iz tega, da sem sploh preživel, In kako je to gre, on te poklical potem?
Ja, Ordinacijo. uredil je potem, da so me hospitalizirali še isti dan, a ne, Na onkologiji? na onkologiji, in potem je sledil konzilij in niso vedeli, kaj narediti, ker je pač tumor bil dosti velik, a ne, in je bil uraščen med rebra. In so prvi mislili narediti operacijo, potem so se premislili, ne, so rekli, da bomo naredili so mi naredili samo odvajanje blata preko iz tankega črevesa, preko trebuha, torej v vrečko. a To ne. je stoma. Stoma, ja. To je Je to verjetno se šok s tem sooči, ne? grozno, grozno. Jaz sem to stomo imel, a ne, pač ne moreš kontrolirati, a ne, uhajanje. To je iz tankega črevesa, to je na pol vodeno blato, a ne. In to stomo sem imel ves čas zdravljenja do decembra lani, pred Božičem, ko sem jo odstranil. A ne, in to je kar huda zadeva, a ne. Kaj pa tisto prvo srečanje potem z Erikom, kirurgom, Erikom, onkologom, Erikom Brecljem, kako on sporoči? Zdaj, kolikor ga mi spremljamo, ki nismo imeli tega kontakta, bolezenskega z njim, deluje za odločnega, a toplega človeka, ne? Ja, res je. Tudi pošalice zna, a ne. Nekako bolnika poskuša pripraviti do tega, a ne, da ni konec sveta, a ne, da se je treba boriti, a ne, s to boleznijo, ampak A to verjameš takrat? Ker ti verjetno si takrat mislil, da je, kar se tebe jaz tiče, sem mislil, konec, da je ne? konec sveta, a ne, da je konec vsega tega, ker človek je v šoku, a ne, v totalnem šoku, a ne. Kar enkrat se ti poruši svet, a ne. Ne moreš verjeti, da se to zgodilo tebi, kar enkrat ležiš tam na onkološkem inštitutu, v telo ti grejo razne tekočine, a ne, sploh ne veš, kaj ti teče, a ne. Ti si takrat prejel tudi obisk zdravnika oziroma duhovnika, ne? Ja, res je. Janez Sodelavka, to Turinek, a ne, ja. ki je pisal kolumne, je prišel, mislim, da na pobudo Biserke Karneža, a ne, pred prvo operacijo, a ne. Takrat Si to lepo sprejel? Seveda. Me je pomiril na nek način, a ne. Ni mi dal sveto olje, ko pravijo, Ja. a ne. Ampak vsekakor, a ne, sem šel takrat na operacijsko mizo, a ne, prišel je glih 1 uro, ne vem, to je bilo totalno naključje, a ne. Bolj mirno, a ne, ko bi šel drugače, a ne. Ampak takrat so meni naredili samo to stomo, a ne, in so me potem tudi po kakšnem tednu odpustili iz bolnice in so rekli, da se bo pač nadaljevala kemoterapija, da bodo ta tumor probali zmanjšati s kemoterapijo. S kemijo. S kemijo, ja. In Ampak jaz te kemoterapije doma nisem dočakal, ker se je zadeva poslabšala, sem bruhal in sem spet klical Breclja, a ne. Ker zdaj, so me še da enkrat osebni telefon v takih primerih. Ja, jaz sem imel njegov telefon, a ne, mislim, jaz sem mu poslal SMS, tudi pač povejo ti, a ne, če se bo poslabšalo, da jih kontaktiraš, a ne, da te spremijo. Meni se je takrat stanje poslabšalo, to je pač vsem. In to veliko pomeni, ne? To sploh pa v koroni, da dobiš lahko ti. Vsekakor, a ne. Mene so takrat sprejeli, a ne, imel sem vnetja, a ne, imel sem od decembra 2020, imel sem noge, kožoge, voda se mi je nabirala, a ne. Razvoj bolezni je šel naprej. Dočakal sem potem 22. decembra tisto prvo kemoterapijo, vendarle so tiste parametre vnetne nekako zbili dol, a ne. Ampak naslednji dan sem bil pa COVID pozitiven. Ojej, še to. Ja, in potem je bilo na izbiro, ali ostanem, ali me premestijo na infekcijsko kliniko, ali pa grem domov. In sem se odločil, da grem domov, ker takrat je bilo vse polno, a ne. In sem bil tudi v stalnem stiku, a ne, dali so mi navodila, kako ukrepati, a ne. Vozil sem se z rešilcem v Ljubljano, a ne, na odvzeme krvi vsake nekaj dni, a ne. Kako si se pa s korono, je šlo dokaj normalno? Na srečo kakšnih hujših zapletov ni bilo, se je pa zapletla potem kemoterapija zaradi tega, a ne. Se je strašno poslabšala kri, a ne. Dobil sem še drugi cikel, potem pa ne več, mi zdravnica ni pač bili parametri
preslabi in ni dala več kemoterapije, a ne, in predstavila zdravljenje za 3 tedne. A ne. In že v tistem pismu, ki ga napiše, je napisala, a ne, da prvič omenila paliativo. In potem Torej, lajšanje bolečin. Ne? lajšanje bolečin pred smrtjo. a ne. Pred smrtjo, ja. Takrat so me še tretjič potem sprejeli v bolnico, a ne, so spet zbirali te parametre, a ne, dol, a ne. Ker če me ne bi, a ne, bi takrat umrl, definitivno. Potem je tudi Erik Brecelj, a ne, saj brez njega, a ne bi bil danes živ, a ne. To treba povedati, a ne, on je naredil ogromno, a ne, mislim, za mene, a ne. Tudi za druge paciente, a ne. On dela od jutra do večera, a ne, tam na Onkološkem inštitutu. Sploh ne predstavljamo, a ne, ampak človek, ko to vidi, a ne, tudi predanega zdravnika, kakor je on, a ne, težko najdeš. Jaz si ga sicer želim na kakšnem ministrskem mestu, ampak po drugi strani imam pa rajši, da se posveča bolnikom. Ljudmi. Ja. In potem je Erik Brecelj predlagal v konziliju zdravljenje z obsevanji. Sem šel na obsevanje na mesto, ki so bila tudi še kombinirana s kemoterapijo, a ne. Dobil sem novo internistko, Ajro Ščero Ermenc, eno zelo mlado zdravnico, a ne, zelo fajn zdravnico, ne. In potem mi je rekla na začetku, sem bil že, hoditi nisem mogel več, a ne, sem bil že na morfiju, a ne, to je bilo februarja, marca lani, a ne. Skoraj da že paliativa, ne? Skoraj že paliativa. In rekla, ne, nekako zdržim, a ne. Bilo je 25 obsevanj, da se bo po 15. obsevanju slika obrnila in se je res, a ne. Čutiš, zdaj to obsevanje, se to čuti, peče, kako je to? Obstajajo različne obsevanja, tako kot obstajajo različne kemoterapije, a ne. Ni po vseh kemoterapijah, da ti odpadejo lasje. Tebi nisem Meni bil niso, ja. a ne, recimo. In obsevanja nekaterih so tudi različna, a ne, nekateri možge kožo, meni ni, a ne. Pač si tam ležiš v tisti obsevalni napravi, tistih 15 minut na dan, a ne. Igra radio v ozadju, a ne. Posluša neko brenčanje in to gre. In hvala Bogu, takrat se je Erik Brecelj potem rekel, da se je zgodil čudež, a ne. Da se je tumor zmanjšal, to obsevanje ga je požrlo 70%, ga je skorilo, a ne. In jaz sem kar naenkrat lahko lažje hodil, a ne. Imel sem neko energijo, a ne. Odpustili so me domov. Je to tista energija, saj gre. Upanje? Ja, upanje. Kar naenkrat je po svetu žarek upanja. Ker do takrat je bilo par mesecev, je bila totalna agonija, brez up, a ne. To so res hude stvari, a ne. Ker človek, če tega ne doživi, sploh ne predstavlja, a ne. Te takrat sploh kaj zanima drug del življenja? Torej, te kaj takrat zanimal Reporter? Ja, tako no. Malo. Malo me je, a ne, veliko pa ne, a ne, ker največ si bil pa v kontaktu s Primožem, ne, fotografom, ne? Ja, Primož Lavre mi je ogromno pomagal, a ne. Te vozil. Tudi na obsevanja takrat, a ne, tistih 14 dni, a ne, in tudi drugače, a ne, na te preglede, a ne, tako da brez Primoža Lavreta bi to zadeva, ne vem, kako bi se šla, a ne, tako da jaz sem mu večno hvaležen za to, a ne, tako kot Eriku Brecelju, da se je pač ta zgodba obrnila nazaj, da je bila potem sploh možna operacija, a ne. Operacija je bila pa zelo huda. Operacija po kemoterapiji in po obsevanju. Obsevanju, ja. To se je pa zgodilo v začetku maja lanskega leta, a ne. Na operacijski mizi sem bil 9 ur, zbudil sem se naslednje jutro. So ti povedali, kaj bodo delali, ali je bilo še potem kaj dodatnega treba? Ne. So kar vedeli? So kar vedeli, a ne. Odstranili so mi 3 rebra, a ne. Ker se je tumor zarastel v trebušno steno. Se Erik Brecelj si šalil, a ne, da so pač naredili 3 eve iz Adamovih reber. Ja. Ampak zbudil sem se naslednje jutro na intenzivni. Na intenzivni sem bil cel teden, a ne. Erika Brecelja je zelo skrbelo, kaj bo, a ne. En del pljuč se mi je sesedel. Še to. Še to, a ne, potem so to zadevo se je nekako sanirala, a ne. In sta obe ključni krili zdaj okej. Ja, in sem potem po 40 dneh so me odpustili, a ne. No,
to včasih poslušam, ne, so me v 14 dneh, so me v enem tednu, so bolniki, ste bolniki res takrat že tako dobri, da ste lahko, da greste domov. Včasih smo ležali v bolnici vse enkrat dlje. Ja, jaz sem v tem času zdravljenja preležal kar nekaj. V bolnici. 16 tednov vse skupaj, ne. To je kar ogromno. Za take hude primere. Za hude primere, ampak okrevanje traja zelo dolgo, ne. Pa si želel takrat domov? Si sam, ne? Takrat, ko je upanje, a ne, za ozdravitev si želiš, ne. Ko si pa v brezupu, a ne, ko ne veš, kaj bo, si pa ne želiš, a ne. Ker na koncu si sam, a ne. Na koncu si sam, a ne. In to spoznanje, da se tudi življenje enkrat konča, je hudo, a ne. A veste, dokler ne zboliš, pa misliš, a ne, da si večen, potem pa vidiš, da se to lahko z danes na jutri spremeni in te ni več, a ne. Tako da... Tista operacija je bila potem težka, potem okrevanje. Ja, potem je pa sledila še kemoterapija, a ne. Kozeli se je odločil, da mi da še 6 ciklov kemoterapije. To bo preventivno? Ja, da se ne bi bolezen ponovila, a ne. Imel sem srečo to, da je bil tumor lociran samo na enem mestu. Da niso bile metastaze? Da se ni razširil na druge organe, na kakšne bezgavke in to, a ne. Ali pa na druge organe, a ne. To mi je v bistvu rešilo, ne. Ampak potem sem pa od junija pa do konca oktobra hodil vsake 3 tedne na Onkološki inštitut, kjer sem dobival infuzijo tiste citostatike, a ne. Vmes sem mogel jesti pa te kapecitabin, kemotablete, pozoval sem jih v vseh teh mesecih, gotovo enih 500, a ne. To kemije je šlo čez moje telo. Tabletna kemoterapija. Ja, to kemije je šlo čez moje telo, ker človek ne more biti isti, ne fizično, ne psihično, a ne. Pa čutiš to, da te spreminja? Ja, nisi več isti, ko si bil. To je dejstvo, a ne. Zelo hitro si utrujen, a ne. Nimaš več toliko energije, a ne. Pa tudi, recimo, boli me še vedno, a ne, ker ko ti enkrat odrežejo rebra, a ne. To boli? To boliš kakšno leto ali pa še več, a ne. Tam rana ali tam manko reber? Verjetno vse skupaj manko, ne? Manko. Ja. Tako da te stvari niso enostavne, ampak hvala Bogu, pri meni se je dobesedno zgodil čudež in se je zadeva razpletla pozitivno. Potem je bil pa še naslednji čudež, da so stomo odstranili in da gre blato normalno naprej. Ja, to se je pa zgodilo pred Božičem lansko leto, a ne. To je še ena operacija potem? Še ena operacija. Potem manjša, ne, več? Ja. Ni 9 ur, ne? 1 uro traja, a ne. Ampak bil sem v bolnici 1 teden, a ne. In pač traja nekaj časa, da se ta rana zaceli, da se prebava vzpostavi nazaj, a ne. Imam še vedno neke omejitve pri prehranjevanju, a ne. Kakšne surove zelenjave, jabolk recimo, ne smem jesti. Meso pa, ne? Meso pa, a ne. To sem bil presenečen, ker pač imajo tudi prehransko službo na Onkološkem inštitutu in zelo pacientom polagajo na srce, da jejo meso, ne. Meso, beljakovine, živalske, mlečne izdelke. Pa ga tudi sicer rad Ja. Včasih sem jedel tudi veliko stročnic pa tega rastlinskih beljakovin, ampak so težje prebavljive in jih odsvetujejo, a ne. Tako da, ampak nekako moram potrkati, a ne. Danes sem tukaj, sem živ, imam neke energije, vseeno po tej borbi, ki je huda. Ne želim nobenega kakšnega pomilovanja, a ne. Vmes si bil pa še tudi v zdravilišču, ne, Rogaški. Ja, res je. Ampak tudi to, ne, čakaš, ali te bodo odobrili ali ne. Ja. Saj to je zanimivo, ne, ko si mi dejal, če bojo odobrili, ne. Ja. Mislim, če pa tebi ne, si človek reče, ne, ki si šel... Jaz sem bil prvič v zdravilišču v življenju, nikoli nisem bil, ampak... Boš če šel, ne? In to, seveda, to zdraviliško zdravljenje, to samo tudi po 10 terapij na dan, ne, mi zelo koristilo, ne. Verjetno točno na minute, ne? Na minute, od teh masaž do fizioterapije, do kopeli, a ne, ker sem bil ves zakrčen od vseh teh rezov in teh operacij, a ne, in... Pa sprehodi, kaj plavanja že lahko, ali ti si imel še ne? Ja, lahko bi že, ampak so mi zadostovali zaenkrat kopeli, a ne. Tako da ta zadeva je bila kar v redu, no. Ti pomaga, ne? Pomaga, te ukrepi, ne?
Potem je pa tudi nastopil tisti dan, ne, ko so rekli, da greš pa lahko na šiht, ne, mi rečemo Zasavci. Ja, to je Ampak ne 8 ur, ne? Najbolj vesel dan, ne. Mislim, ker v teh časih se ti tako že, ko rečem, se ti malo meša, ne, od vsega tega. Ne. Dobro, da si pisal knjigo vmes, ne? Ja, to mi je na nek način lajšalo vse to, ne. Ker človek tudi ne more cele dneve gledati televizijo pa hoditi na sprehode, ne, ker znoriš, ne. Še posebej, če si prej vajen delati, ne, nek tempo imeti. Seveda pa v takšnem tempu, kakor je bil, ne, ga ne bo več, ne. Človek spremeni, ko je tako, recimo, smrtno bolan na neke prioritete v življenju. Seveda, človek spremeni, ne samo, da ni več isti, tudi druge prioritete v življenju si zastavil in tudi nekaterih stvari, ne, si ne jemlje več tako v srcu, ne, kakor se jih je včasih, ne, ki te razjedejo, najedajo, ne. Tadeja Brankovič, ki je šla tudi čez podobno zgodbo, je rekla, da se ne druži več z ljudmi, ki pijejo kri. Ja, res je. Res je. So včasih ne hote, ampak jo, ne? Recimo teh raznih komentarjev po družbenih omrežjih, ki so pod raznimi objavami člankov, reporterjev, ne, pač ne jemljem več tako resno, recimo, ali pa k srcu, kakor se miha, ne, in tudi pač življenje ni neskončno, življenje je kratko, včasih si človek mora tudi kaj privoščiti, ne samo pa delati, pa garati, ne. Si boš še zdaj kaj privoščil? Ja. Kakšen daljši dopust? Vem, da jih ni bilo v preteklih letih. V mejah normale, ne. Sicer sem zdaj 14 mesecev, mislim, odsoten, ne. To je kar dolga doba, ne. Ampak človeka pač doleti. Enkrat, žal je pri meni bilo tako, ne, da je bilo to zelo huda šola, ne. Vmes vem, da si spremljal tudi kakšen tak grd zapis o Eriku Breclju, ne, pa si tudi potem misliš svoje, ne? Ja, se prav spomnim, sem bil na Onkološkem inštitutu po tisti veliki operaciji, ko je začela Nova 24 napadati Erika Breclja, so ga že večkrat tam napadali, mislim, da je bil Luka Perš podpisan pod nekimi članki in so mu očitali, da je skorumpiran zdravnik, ne. In nekdo je pač v čakalnici posnel, nek pacient prinesel nek konjak v zahvalo. In njega on stran vrže, ne? Ja, in potem so mu tam, da je najbolj skorumpiran zdravnik, pa ne vem, kaj je pisala, ne. Mislim, čakajte, prvič fotografirati na skrivaj paciente po Onkološkem inštitutu, pač ne samo, da ni dovoljeno, ampak je tudi neetično do pacientov samih, ne. Ljudje se pa radi zahvalimo, ne? Kaj domačega prinesemo kakšno knjigo in rečemo, hvala ti. Enemu zdravniku, ki je tukaj predan svojemu delu, ki je rešil v svoji karieri, nič koliko življenj, jaz sem pač na lastne oči videl, kako on pač tam funkcionira, ko je predan temu svojemu poklicu, ga na ta način poblatiti, to se mi zdi pa totalno poden, ko je on rekel, da je to poden od podna. Tako, ja. Ne da se drugače opisati, No in on je tudi po kakšnem intervjuju dejal, da je bil zelo zavzet, pa goreč pristaš samostojne Slovenije, demokratizacije, ampak da je danes tudi razočaran. Ja, tudi on je na lastni koži spoznal, da se več, kako niso levi in desni, kako so samo interesi, posebej v zdravstvu, kjer je veliko denarja, se najdejo skupaj. In na koncu nastradajo pa bolniki, pa tudi zdravstveno osebje. Ki ne pridejo na vrsto, Pa tudi zdravstveno osebje, ki dela v slabših pogojih, kot bi sicer, če ne bi toliko denarja iz tega zdravstvenega sistema pokradli. Moja žena je sindikalistka tudi, in vem, kako slabo so plačani tisti v J-skupini. Ja. Pa so vsaj v tem času korone opravili ogromno dela, da smo sploh še, Ja, drži, sej v bolnicah, tako kot šolstvo, niso samo zdravniki, medicinske sestre, so in kup drugega osebja. Strežnice pa tako naprej. Ki so nepogrešljivi, ampak žal zelo, zelo, zelo slabo plačani.
ti si imel pozitiven izkušnjo z zdravstvenim sistemom, potem, ko si enkrat bil v kolesju, ne? Ja, Potem si noter, ne? Včasih, verjetno je pa kdo v tem času korone pa zamudil, ne? ja, Ker ni prišel na vrsto. Jaz vem, da telefoni dostikrat zvenijo v prazno, ko kličeš ambulanto, ampak sej, tako je, vsak ima kakšno vezo, ne? je pa tako v zdravstvu, kot v novinarstvu, a ne, niso vsi Ja. angeli, a ne, pa bogovi, a ne. Naletiš tudi na kakšne ljudi, ki bi namesto tistega poklica v zdravstvu lahko upravljali kaj drugega, a ne. Tako kot novinarstvo, a ne. Ali pa politika. Ne? Ali pa politika, a ne. Nikjer ni svet samo črno-bel, a ne. Tudi, zato tudi begunce ne gre deliti, ne? Ja. Na črne in na bele, Bele. in na kristjane in na muslimane in tako naprej. Ne? Definitivno. Tisti, ki beži, ne beži zaradi lepega vremena, ne? Res je, Zaradi zime beži. Ne? drži, In jaz upam, da tudi v Slovenijo, ne, pride ta prava pomlad. tako je. Ti si jo zdaj dočakal, Ja, jaz sem se recimo zdrav, in nekaj dni nazaj sva se slišala in si mi dejal, Igor, se nisem mogel oglasiti, ne, ker sem čakal na izvide. To pa je tisto, ne, ker je napeto. So dobri, niso dobri. S to tem je- živiš potem, ne? S tem moraš živeti. S In tem so dobri, ne? S tem se moraš sprijazniti, a ne, pač, ampak jaz sem se na nek način, kar se mogoče se sliši to klišejsko, na novo rodil. To pa, da te po tej hudi bolezni še nekaj let spremljajo, a ne, je pa pozitivno. Ja, seveda, ne. S tem moraš pa živeti, pač, nikoli ne veš, a ne, ena preiskava, druga preiskava, kakšen bo rezultat, ampak hvala Bogu, da saj hodiš na preiskave, a ne. Silvestra Gošemo pa Abrahama čez 50 let, ne? Ja, čez 2 leti. Ja, ampak tistega drugega, ne? Silvester, hvala za vse, kar si povedal. Jaz upam, da bo šla ta knjiga za med. Tudi v tej knjigi si nekaj napisal, oziroma tisto, kar si tudi objavil v Reporterju. Ja, to je neka dopolnjena verzija. Tako, a ne. pa tudi nekaj o svoji družini, o očetu. In Res je, a ne, tega prej nisva povedala. zadnje poglavje je tudi osebna zgodba, družinska zgodba v sebi in naši družini. Ne. Jaz sem drugače porodil iz Gorjancev, ne, z južnega dela Slovenije. Ne. Pač Vahta, cesta, Novo mesto, Metlika. Ne. Tam pravijo, da živijo Podgurci. Podgurci. A ne, Podgurci, a ne, da je, še ko sem bil otrok, sem imel veliko vinogradov s Šmarenco, a ne, Aha, sem govoril, da tam je 0,5 v zraku, a ne. Jaz, tudi moja familija, jaz sem šel potem malo raziskovati za nazaj, a ne, tudi stvari, kolikor sem jih pač lahko, a ne. Tudi mojim prednikom je bilo vse prej v življenju kot lahko, a ne. Tudi recimo mojemu pokojnemu očetu, a ne, on je recimo, če to povem, a ne, bil poročen najprej z sestro od moje mame, in potem v enem letu je umrla v prometni nesreči, ker je v baz bil pijan voznik. Oče je preživel, prva žena, sestra od moje mame je umrla in potem se je on čez kako leto ali 2 poročil z sestro. Sestro, je ostalo v družini. z mojo mamo, ja. Potem si prišel ti, ne? Ja, potem je prišel moj brat, a ne, pa čez 5 let, jaz, a ne. Zanimiva zgodba, ne? Ja, Kar ne preberejo, ne? Preberejo, ja. Bo pa tudi v knjižnici, ne? ja, knjiga bo tudi v knjižnici, a ne, čez Nekaj časa. nekaj časa. Zaenkrat se pa lahko Zaenkrat naroči, se- kar v Reporterju je napisano in tudi na spletni strani, kjer se lahko knjiga Tako je. naroči, ne? Ja. Ali pa preko tvojega Facebook profila. Ja, res je. Tako. Silvester, hvala, da si z nami delil, pa z gledalci, svojo res težko preizkušnjo, ki si jo dobil, ne? Ja. Še veliko takih zmag ti želim. Hvala tudi tebi. Vsaka spodbuda med zdravljenjem mi je bila uteho. A ne. Bil sem vesel vsakega telefonskega klica, sporočila. A ne.
teh je bilo Kar nekaj, ne. kar nekaj, ne, na koncu ugotoviš, da nisi sam, ne. Čeprav si v hudi situaciji, ampak ti je vse to uteho. Čeprav mi na drugi strani nikoli ne vemo, ne, kdaj je tisti pravi trenutek, ne, nekoga res je. poklicati. Res je. Hvala še ti. enkrat. Ja. Hvala pa tudi vam za pozornost in srečno.